Živjo, evo, pa smo prišli še do tretjega dela o živčevju. Tokrat bom govorila o obkrajnem živčevju. Torej o tistem, ki je tam par kraj, na robu, na periferiji. Torej, periferno živčevje, naša nova tema. Periferno živčevje gradijo živci in živčni vozli. Gangli, z drugo besedo. Živčni vozli so telesa živčnih celic. Živci pa predstavljajo izrastke živčnih celic, torej aksone. 12 parov živcev izrašča neposredno iz možganov. 11 parov živčuje glavo, 12. par, rečemo mu klatež, pa oživčuje notranje organe. Iz hrbtenjače pa izrašča še 31 parov živcev, ki pa oživčujejo preostale dele telesa. Obkrajno živčevje delimo na somatsko živčevje. Temu rečemo tudi telesno. In to je pod nadzorom skorje velikih možganov. Zato se zavedamo njegovega delovanja. Ponavadi na te signale odgovorimo z delovanjem skeletnih mišic. Na drugi strani pa imamo živčevje, ki oživčuje notranje organe in tem rečemo vegetativno oziroma avtonomno živčevje. To pa deluje samodejno, neodvisno od naše volje. Pa se veš, da na prebavo, na hitrost krčenja črevesja, na bitje srca in tako naprej, na to sploh nimamo nobenega vpliva. Zdaj, če se vrnem nazaj na somatsko živčevje, bom pa povedala takole. Somatsko živčevje služi hotnemu krčenju skeletnih mišic, torej zavestnim gibom. To je bilo zdaj tako malo učeno povedano, zdaj pa v praksi pa to pomeni, to je tisto krčenje, to je tisto delovanje živčevja, ko želiš, da se premakneš, ko možgani pošljajo signal, ki po živcu pride do mišice in tako se noga premakne. To je v bistvu tudi tisto, ko možgani razmišljajo in potem prek hrbtenjače pa po živcih pošljajo signal, kako boš premaknil prst, da boš pritisnil pravo tipko. Ampak ta pot, torej pot od čutila, torej od očesa, ki nekaj zagledaš, od ne vem, ušesa, od kjerkoli že, pa do možganov, pa da možgani vse to premeljajo, pa da pride po hrbtenjači, pa da gre po živcu do mišice. Ta pot je kar dolga. In včasih pač tudi ni najbolj uporabna. Naprimer, če se zbodeš, če se spečeš, takrat ni časa, da bi zdaj možgani razmišljali. Ampak takrat so v igri refleksi. No pa pogledamo, kako delujejo refleksi. Tole je roka, tole je hrbtenjača. Povezani sta živci in se zbodemo. Čutilna celica ali pa več celic zaznajo vbod, da pa bi preprečile nadaljno prodiranje trna, igle, česarkoli že v telo, informacija v trenutku pripotuje do hrbtenjače. Ampak ko tam ne gre v možgane, ta pot bi bila čist predolga, ampak se obdela direktno v hrbtenjači in gre direktno preko tele z modro barvo je tukaj označena, rečemo ji povezovalna živčna celica in na to na gibalno živčno celico vse do mišice. Signal pripotuje do mišice, mišica se skrči in mi roko v trenutku umaknemo. To se res zgodi v trenutku, še preden se zavemo, roko umaknemo. Torej, še preden signal pripotuje do možganov, je mišica že odreagirala. Ker če bi čakali, da pride impuls do možganov, da možgani ugotovijo, kaj storiti in da impuls pride spet nazaj do mišice, takrat bi bilo že prepozno. Kaj torej refleks? Refleks je nezaveden gib, ki omogoča hiter odziv na škodljiv dražljaj.
In še zadnja tema pri našem živčevju, to pa je samodejno živčevje. Rečemo mu tudi avtonomno živčevje, vegetativno, kakorkoli že. To je živčevje, na katerega nimamo vpliva. Nahaja pa se v možganskem deblu in v hrbtenjači pa v živčnih vozlih. Zdaj, avtonomno živčevje skrbi za usklajeno delovanje notranjih organov in tega delovanja se večinoma ne zavedamo. Nam sploh ne moramo vplivati, zelo težko se nadziramo. Ali pa sploh ne. Naprimer, če se nečesa ustrašiš, ne moreš regulirati vseh teh občutkov, ko se takrat zgodijo. Ali pa recimo, ko smo zaljubljeni, takrat se v nam dogajajo neki taki posebni procesi. Razdelimo ga v dve skupini. Eno je simpatično, drugo pa parasimpatično živčevje. Simpatično živčevje se aktivira, ko se pripravljamo na beg, na boj, torej ko smo pod stresom. In kaj se takrat zgodi? Srčni utrip naraste, pospešeno dihamo, zenice se razširijo, potimo se, prebava se upočasni, izloča se adrenalin. Zdaj na drugi strani, ko pa smo sproščeni in se pripravljamo na počitek ali pa na prebavo, takrat pa deluje parasimpatično živčevje. Srčni utrip se nam zniža, pospeši se izločanje sline, poveča gibljivost črevesja in tako naprej. In takrat se izloča acetilholin. Čisto za konec pa naredi še eno vajo in sicer da vidiš, kakšne reflekse imaš. Ne boste udarjali s kladivcem po kolenu. Ampak naredi sledeče. Vzemi dolgo ravnilo ali pa recimo A4 list pa ga malo prepogni, tako da bo bolj kompakten. Ali pa recimo vzemi 20-30 cm kartona. Prosi nekoga, naj ti pomaga in preveri, kako hitro uloviš papir. S tem pa zaključujem temo o živčevju in upam, da ste se kaj naučili. Pa lepo vas pozdravljam. Adio!